Spoštovani, dragi gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli v Drami. Za nami je pestro leto, ki je bilo polno preobratov in je od nas terjalo veliko prilagajanj zaradi korone. Ampak mi smo se odločili, da bomo v novo sezono zakorakali polni optimizma in tako s programom v sezoni 2022-2023 se poskušamo otresti omejitev, ki so nas pestile zaradi epidemije. Tako smo sistem abonmajske ponudbe vrnili v stare tirnice, poleg tega pa bojo na odru ponovno zaživeli uprizoritve, v katerih nastopa večje število igralcev, spostavili pa smo tudi ponovno zveze s tujino. Z mano so na odru člani igralskega ansambla, ki bodo predstavili uprizoritve, v katerih bodo tudi nastopali. Žal ni vseh, se imajo nekateri delovne obveznosti drugje, eni so na Borštnikovem srečanju, drugi so pa, kot boste kasneje slišali, na vajah izven hiše. Zato pa boste lahko zasedbe za vse predstave videli na zaslonu. Na balkonu in v ložah pa so se nam pridružili tudi člani naše tehnične ekipe in uprave. Predlagam, da kar začnemo s predstavitvijo naših premier na velikem odru. Prva premiera z našimi igralci bo dejansko letos potekala v tujini. Gre za koprodukcijo treh gledališč. Madžarskega državnega gledališča iz Kluža, državnega gledališča iz Konstance in ljubljanske Drame z enakovrednim deležem igralcev vseh sodelujočih gledališč. To pomeni, da so štirje slovenski igralci trenutno že v Romuniji, saj so se vaje začele prejšnji teden. Premiera pa bo 1. julija v Klužu. Gre za Aiskinovega uklenjenega Prometeja v priredbi znanega romunskega režiserja Gaborja Tompe, ki ima bogato mednarodno kariero in je trenutno predsednik ugledne mednarodne gledališke mreže Union of Theatres of Europe. V Sloveniji je pred 7 leti že režiral v Mariboru Češnjev vrt, v ljubljanski Drami pa bo režiral prvič. V uprizoritvi bodo nastopili Igor Samobor, Vanja Plut, Eva Jesenovec in kot gost Domen Novak. Ker pa je torej celotna ekipa odsotna, si bomo predstavitev ogledali na posnetku. Prosim. Aiskinov uklenjeni Prometej. V priredbi režiserja Gaborja Tompe želi biti meditacija o usodi intelektualcev v 21. stoletju. V našem digitaliziranem in silovito zmanipuliranem svetu novičarskih omrežij in družbenih medijev je resnica tako zelo zrelativizirana, da lahko celo preverjanje dejstev velja za lažno novico. V skrajno ideologiziranem in razdeljenem svetu, kjer je dialog postal skoraj nemogoč, razprave pa so zreducirane na skrajne odzive, je sovražni govor, kakšnega pogosto podžigajo vlade, ki zagovarjajo skrajne politične ideje, postal nekaj najbolj vsakdanjega. V teh razmerah postaja vloga intelektualcev, znanstvenikov, zdravnikov, umetnikov vse težja in tudi vse odgovornejša, če naj opazujejo svet z objektivnim pogledom in delijo svoje znanje z drugimi, čeprav tvegajo, da jih bodo preganjali, kot so v mitološkem času preganjali Prometeja. Uprizoritev bo poskušala vzpostaviti bolj ironičen in jasnejši pogled na mit, ki se v sodobnem svetu ponovno obuja. Kot rečeno, premiera Prometeja bo najprej v Klužu julija, v Ljubljani pa ga boste lahko videli 15. oktobra. Tako, da bo prva premiera na velikem odru v Ljubljani, bojo dejansko Čistilci. To je izvirni projekt še enega gosta iz tujine, madžarskega režiserja Arpada Schillinga. Tudi on bo prvič režiral v ljubljanski Drami in sploh v Sloveniji. Smo pa sicer že imeli pri nas priložnost videti nekaj njegovih odmevnih projektov v okviru Drama festivala. In sicer Dokoder seže pogled in Psica iz Črne gore ter Gostišče Edne iz Zagreba. Projekt Arpad Schilling pripravlja svojo stalno ekipo sodelavcev, Čistilce pri nas pa bo igrala ekipa kar 16 igralcev. Prosim. 21. stoletje se izteka. Človeški viri so postali negotovi, vse več delovnih mest prevzemajo stroji. Robotika je zanesljivejša in cenejša. Milijoni ljudi postajajo odveč. Vse manj je delovnih mest, ki jih umetna inteligenca še ne more nadomestiti. Med temi redkimi zaposlitvami je moderiranje vsebin,
čiščenje spletnih družbenih omrežij. Tu so zbrani ljudje, ki so iz različnih vzrokov izgubili službo. Poštar. Inženirka. Delavka v tovarni. Odvetnica. Športni sodnik. Zdravnica. Spolni delavec. Negovalka starejših. Kmetica. Moderatori delajo v majhnih skupinah, v zatohli kletni sobi in se med seboj ne pogovarjajo. Zato drug o drugem ne vedo veliko. Vsak dan preverijo na 10.000 slik in videoposnetkov. Stvari, ki jih vidijo, se jim zavedno vtisnejo v spomin in jih izčrpavajo. Svet znotraj jih usrkava kot neustavljiv vrtinec. Vodja njihove skupnosti je moški, ki mu morajo reči šef. Šef nadzoruje odločitve, odgovoren je za dnevno normo, nagrajuje in kaznuje. Šele prihod moškega z imenom Miguel začne rušiti obstoječo hierarhijo. On sam pa počasi dojame, kakšna je cena, ki jo bo moral plačati za osvoboditev. Režiser Arpa Schilling v projektu zapiše, da ga v zadnjem času najbolj zanima narava oportunizma. Zakaj in kako se odpovemo načelom? Zakaj in kako izdamo prijatelje? Zakaj in kako postanemo nemoralni? Najlažji odgovor je, ker hočemo preživeti. Kajti preživetje je najsvetejši zakon življenja. Preživetje je nagon. Nekaj časa se je zdelo, da je človeštvo preseglo suženstvo, fevdalno hierarhijo in kastni sistem, a žal se je izkazalo, da smo se motili. V dobi globalnega kapitalizma, informacijskega kaosa in tehnološke revolucije je velika večina ljudi bolj ranljiva kot kdajkoli prej. V tej zgodbi nekdo poskuša pomagati drugim. A ne zato, ker bi bil mesija, temveč zato, ker le premore še tisto malo empatije in ker nima česa izgubiti. Trudi se, da bi vsaj malo spremenil delovne razmere in medčloveške odnose. To je seveda tudi drama, v kateri na koncu izgubimo. A bi se morali veseliti vsaj tega, da imamo kaj izgubiti. Samo to nam še vliva kanček upanja, da nas nista dokončno požrla strah in cinizem. Premiera Čistilcev bo predvidoma 1. oktobra. Sledili bojo zaznamki. Avtorica Katarina Morano in režiser Žiga Divjak sta v zadnjih letih na več slovenskih odrih uspešno oživila zgodbe iz naše realnosti in našega vsakdana, vse prežete z močnim angažmajem in jasnim sporočilom. Na odru Ljubljanske drame se bo ta tandem predstavil prvič, z novim besedilom, napisanim po naročilu. Prosim. Avtorica besedila Katarina Morano in režiser Žiga Divjak o projektu Zaznamki pravita, da trenutek, ki ga živimo danes, najbolj določa še nikoli tako tesnobna sočasnost dveh trditev. Sistem, v katerem živimo in naš način življenja, vodi v gotov propad tako človeške civilizacije, kot tudi planeta, kakršnega poznamo danes. In pa? Počutim se, kot da se ne da nič narediti. Kot posameznik, posameznica, sem popolnoma brez moči. Ti dve prepričanji skupaj ustvarjata nek prav poseben, več kot samo tesnoben občutek. Občutek sočasnega gorenja in gašenja, kričanja in šepetanja, drvenja in stanja na mestu. Ta občutek je izhodišče zaznamkov. V njih spremljamo prizore iz vsakdanjega življenja, situacije, v katerih bi kot posamezniki in posameznice morda morali spregovoriti, se izpostaviti, se zakaj zauzeti, se morda samo malo odpreti, malo podeliti, poskusiti razumeti, ne obsojati, morda bolj obsoditi, potolažiti, si vzeti malo časa, se malo umiriti, pa tega ne storimo, ker imamo občutek, da se ne da nič storiti. Da smo premajhni, preutrujeni, neizkušeni, premalo pomembni, premalo načitani in razgledani, v preslabi psihofizični kondiciji, preslabo artikulirani. Iz strahu pred konfliktom, strahu pred izpostavljanjem, strahu pred dotikanjem v tuje probleme, strahu pred razočaranjem in strahu pred življenjem samim, se odrečemo tistemu polnemu bivanju, ki ga človek doseže le takrat, kadar živi v skladu s svojim prepričanjem. Morda je vprašanje res, kdo pa sem jaz, da bi se vmešaval? Ampak, kdo pa sem, če se ne? Premiera Zaznamko bo predvidoma 3. decembra. Sledi mrtvaški ples,
kar bo prvo prizoritev na velikem modru v letu 23. To je svetovna klasika. Eno manj znanih in manj uprizarjenih del švedskega anatoma odnosov med spoloma Augusta Strindberga. Njegovo neizprostno seciranje zakona bo zaživelo v priredbi Žanine Mirčevske in režiji Edvarda Millerja. Kot zanimivost naj povem, da je bil ta tekst nazadnje in edinič na našem odru uprizorjen že pred več kot 100 leti, leta 1920. Prosim. Strindbergova igra je absurdistična komedija o zakonskem paru, ki ga združuje ne ljubezen, temveč sovraštvo. Sovraštvo je edina vez med Edgarjem in Alice. On je vojaški stotnik, ki poveljuje pomorski artileriji, in ona je nekdanja igralka. Skupaj živita že 25 let v stolpu, ki je bil nekoč zapor. Stolp je zdaj njun salon, ki pa ni nič drugega kot kletka, v kateri vodita svojo zakonsko vojno. Črna komedija prikazuje tiranskega kapitana, njegovo manipulativno ženo in bratranca Kurta, ki njun dom, takoj ko stopi van, opiše kot prostor, v katerem tako očitno gospodari sovraštvo, da je komaj mogoče dihati. Njuno sovraštvo je tako nalezljivo, da se prenese tudi na hčer Judit, ki pri rosni mladosti gradi svojimi snubci zelo podoben odnos, kot ga imajo starši. Zakaj zakonca sploh ustrajata v tako strupeni zakonski skupnosti? Odgovor je preprost. Ničesar drugega nimata razen svojega sovraštva. Sovraštvo je postalo smisel življenja. Vsaka bolezen družbe je človeška in še več. Vsaka bolezen narave je prav tako človeška. V dnevni sobi sovražnih zakoncev prepoznamo absurdnost človeškega stanja in fenomenologijo vseh konfliktov. Edgar, Alice, Kurt, Judith, Alan, poročnik in Jenny so tako dramatični v svoji ujetosti, da nas lahko spravijo samo v smeh. Njihovi nekoč absurdistični značaji so danes popolnoma običajni, normalni. Afektirano trmaste posameznike poganja vsem nam znana mehanika egoizma. Mrtvaški ples simbolizira življenje kot zle sanje. Smrt pa postane osvoboditev od grozot življenja. Premiera mrtvaškega plesa bo predvidoma 14. januarja 23. Sledil bo ambiciozni projekt z naslovom Mrakijada, ki bo nastal na podlagi treh dram pogosto prezrtega in redko uprizarjenega slovenskega dramatika Ivana Mraka. Gre za edinstveno družinsko sago v priredbi Tiborja Hrsa Pandurja, v kateri bo nastopilo kar 20 članov igralskega ansamba skupaj z gosti. Mrakijado bo režirala Nina Rajić Kranjac, ki je v ljubljanski drami nazadnje ustvarila Požige, izjemno uspešno predstavo, ki se pravkar predstavlja na Borštnikovem srečanju, in je tudi eden od razlogov, zakaj danes ne morejo biti z nami vsi člani igralskega ansambla. Prosim. Dramatika pisatelja, igralca in režiserja Ivana Mraka velja za spregledano, neuprizarjano in neupravičeno marginalizirano. Četudi je sam Mrak na tej prisilni margini vse življenje zavestno ustrajal. Autobiografska trilogija Stari Rimljan, Sinovi starega Rimljana in Rasulo Rimljanovine, družinska saga, ki obravnava usodo gostilne Mrakovega očeta pri starem Rimljanu, kasneje znane kot gostilne pri Mraku, v času njegovega življenja ni bila uprizorjena v celoti. Z besedami režiserke Nine Rajić Kranjac, Ivan Mrak svoji trilogiji ni dal krovnega naslova, a lahko bi rekli, da se ukvarja z rasulom neke družine. To rasulo pogojuje kontekst časa, v katerega mestoma upenja svojo autobiografsko zgodbo. Skozi razpon časa, od konca prve svetovne vojne pa vse do konca druge, Mrak plete družinsko sago. V njej v imenu golega preživetja ironično portretira razpad moralnih in etičnih vrednot. V takšnem okolju ni ne varnosti, ne zatočišča. Niti v najmanjši družinski celici. Sovražnik je vsak, zato postanejo glavno tkivo teh treh igr paranoidnost in gluhost,
nezmožnost dialoga in nenehno naraščanje konflikta. Človek potrebuje drugega človeka zgolj za prepir. Tukaj ni sporazumov, empatije ali sobivanja. Obstaja le ogromna potreba vsakega po uveljavljanju lastne volje. Druge prisiliti v svoj prav. Mrak se neusmiljeno in pogumno norčuje iz šibkosti človeka ter slavi njegov mrak. To počne z obilo humorja in distance, lahko bi rekli, da nastavi slovenski družbi ogledalo. Majhnosti prisoli klofuto, margino pa postavi na pediestal. Avtor priredbe, dramaturg Tibor Hrs Pandur, poudarja, da je eden izmed fokusov priredbe, raziskave in uprizoritve nedvomno preizpraševanje možnosti sprave in nezmožnosti preseganja dialektike rablja in žrtve, torej samopoveličevanja in sočasne demonizacije drugih. Hkrati pa se želi uprizoritev spraševati po marginalizaciji izjemnih ustvarjalcev, ki jih naša družba vztrajno zavrača. Predvsem, če javno izpričujejo ambicije po doseganju največjih del znanosti in umetnosti ali drezajo v nevralgične točke narodne psihopatologije. Premiera Mrakijade bo predvidoma 18. marca. Sezono na Velikem odru bomo zaključili s klasiko, uprizoritvijo Strička Vanje Antona Pavloviča Čehova, ki bo na našem odru ponovno zaživel po več kot 50 letih. Igro o družinskih in družbenih vprašanjih, ki nas vedno bolj znemirja, tudi zaradi skoraj preroškega uvida vzroke za uničevanje okolja, bo režiral Janoš Kica, ki je pred leti na odru ljubljanske drame postavil odmevno interpretacijo Treh sester Čehova, nazadnje pa je na našem odru režiral Marijo Simona Stevensa. Prosim. Igra z naslovom Striček Vanja in pod naslovom Prizori iz podeželskega življenja v štirih dejanjih je v opusu celovečernih dram Antona Pavloviča Čehova edinstvena. Besedilo, ki ga poznamo in kakršno uprizarjajo po vsem svetu, je pravzaprav predelava avtorjevega zgodnejšega dela Gozdni mož, ki je bilo zelo neuspešno uprizorjeno leta 1889 in doživelo le tri ponovitve. Posebno mesto pa zauzema Striček Vanja tudi pri nas. Je prvo delo Čehova uprizorjeno v ljubljanski drami in prvi celovečerni Čehov v slovenščini. Uprizoritev v ljubljanski drami v prihajajoči sezoni bo nastala po novem prevodu, delu Tatjane Stanič. Od številnih tem, ki jih odpira ali se jih zgolj bežno dotakne Striček Vanja, nas zdaj je zagotovo najbolj zavezujoče, boleče, skoraj da preroško nagovarja stališče, kakršno ima do narave zdravnik Astrov. Astrov ni romantični okoljevarstvenik. Pogled na okolje si je oblikoval na osnovi empiričnih podatkov, neprizanesljive statistike in metodičnega opazovanja narave. Izkušnje na terenu pa so bržkone prispevale k uvidu, da je uničevanje okolja globoko družbeno pogojeno. Neustavljiv pohlep na eni strani, na drugi neizobraženost in zahojenost, združena z vsakodnevnim bojem za obstanek. Ali z besedami Čehova? Uničeno je skoraj vse. V zameno pa ni narejenega nič. Premiera Strička Vanje bo predvidoma 13. maja. S tem smo zaključili pregled naših predstav na Velikem odru. Dovolite, da se preselimo zdaj v malo dramo, kjer bomo dejansko v sezoni 2022-2023 odprli svoja vrata. Tam bo namreč naša prva premiera in sicer besedila Otroci, ene najvznemirljivejših sodobnih britanskih avtoric Lucy Kirkwood, ki se bo s tem v Sloveniji predstavila prvič. Njena drama Otroci iz leta 2016 se ukvarja z globokimi moralnimi in etičnimi dilemami. Režirala jo bo Nina Šorak, ki je v drami nazadnje postavila uspešnico Škorpion. Prosim. V hiški nekje na vzhodni angleški obali zarotimo v navidez lahkotnem in duhovitem klepetu tri protagoniste, jedrske fizike, sodelavce izpred 30 let. A njihovo spominjanje na skupne mladostne čase ter razpravljanje o različnih načinih spopadanja s staranjem in slutnjo konca se nekje na polovici igre obrne v še kako pomenljivo spraševanje o prihodnosti.
Nanje močno vpliva osrednji dogodek v drami. Nedavna nesreča v bližnji jedrski elektrarni, ki so jo skupaj pomagali graditi in v kateri zdaj, po katastrofi, potrebujejo nesebično pomoč. Iti ali ne iti na pomoč? Žrtvovati svoje udobno življenje ali se udati v usodo? Neobvezno brskanje po preteklosti v kombinaciji z nekaj nepredvidljivimi, a zanje usodnimi razkritji, tako nenadoma postane neusmiljeno spraševanje o prihodnosti, a ne zgolj o njihovi, temveč o naši prihodnosti in prihodnosti naših in njihovih otrok, torej o prihodnosti človeške skupnosti kot take. Po besedah režiserke Nine Šura, drama avtorice Lucy Kirkwood ves čas preizprašuje globoke moralne in etične dileme, v katere se zaletimo v času krize in katastrofe. Ravno kar smo izkusili nevarnost korone, ki je postavila pred nas podobno vprašanje. Naj zavarujemo starejše in ranljive skupine in žrtvujemo izobraževanje, kariero in ekonomsko stabilnost mladih? Tisto skupino ljudi, ki je že mnogo preživela in ogromno prispevala k skupnosti, pa si zdaj, na stara leta, zasluži dostojnost in mir. Ali je več vredno mlado življenje, ki svoje cilje in hrepenenja šele uresničuje? In nehote si zastavimo vprašanje. Katero življenje je več vredno? Premiera otrok bo predvidoma 23. septembra. V mali drami pa bo sledila uprizoritev drame Gibanje srbskega dramatika Dimitrija Kokanova, ki se bo na odru ljubljanske drame predstavil prvič. Gre za neklasično uprizoritveno predlogo, saj jo sestavlja 6 med seboj ločenih monologov, ki se povezujejo in dopolnjujejo zgolj na asociativnem oziroma tematskem nivoju. To svojevrstno pripoved o sodobnem posamezniku in njegovem stanju strahu v poznem kapitalizmu bo režiral Juž Zidar. Na zadnje ste v drami lahko videli njegovo prizoritev Matere Vitkijeviča. Prosim. Dramsko besedilo srbskega dramatika in dramaturga mlajše generacije Dimitrija Kokanova z naslovom Gibanje in pod naslovom Tehnologija in koreografija strahu spregovori o stanju strahu sodobnega posameznika v poznem kapitalizmu, ki je čas nenehnih kriz. To stanje avtor definira kot nezmožnost gibanja. V prvem delu tega sugestivnega besedila spregovorijo subjekti, v drugem delu spregovorijo prostori gibanja, slednjič pa spregovori še telo, ki svojo zmožnostjo gibanja, čustvovanja in izražanja prešije to subtilno besedilo. Dramsko delo, ki je bilo leta 2020 nagrajeno s Terijevo nagrado, se tako bere kot še vedno tleče upanje za človeštvo. Režiser Juž Zidar zapiše, da se gibanje loteva vprašanj spolne identitete in to skozi intimno perspektivo posameznika in njegove utesnjenosti v družbene norme, pričakovanja in zahteve ožje in širše socialne okolice. Preizprašuje polje svobode in avtonomije znotraj navidez svobodomiselne demokratične družbe. Govori o družbenih pritiskih, konvencionalni vlogi spola ter družinskih in vzgojnih ideoloških vzorcih kot viru tesnobe in občutka neustreznosti, nepripadnosti, tujosti in odtujenosti od družbe in lastnega telesa. V takšnem svetu pa polje svobode pripada polju misli, ki se še edina giblje. Premiera Gibanja bo predvidoma 23. decembra. V letu 23 pa bo prvi projekt na malem odru novo besedilo hrvaškega dramatika Tomislava Zajca, ki se bo tako kot Kokanov tudi prvič predstavil ljubljanskemu občinstvu. Gre za novo avtorsko besedilo, ki nastaja na podlagi znamenitega romana Virginie Woolf, Gospa Dalloway. Izziv, kako to vznemirljivo klasično delo priliti v odrsko govorico, bo sprijel režiser mlajše generacije Peter Petkovšek, ki se tudi v drami predstavlja prvič. Prosim.
Roman Gospa Dalloway je eno tistih literarnih del, ki so napovedala novo dobo evropskega romana. Napisan leta 1925, izrisuje senzibilnost modernega človeka in krizo zahodne civilizacije. Hkrati pa avtorica v njem ustvari natančno psihološko in sociološko študijo posledic vojne. Z inovativno stilno tehniko upeljuje slike, ki priklicujejo nespremenljivo, a vselej prisotno preteklost, obenem pa raziskuje možnost upanja in lepote. Večkrat nagrajeni hrvaški dramatik in dramaturg Tomislav Zajec v svoji Gospe Dalloway raziskuje globino posameznih povedi Virginia Woolf ter prek njih vstopa v dramske like, situacije in čas. Njegova dramska priredba bo spregovorila o kontradikcijah takratnega kot tudi našega časa, neuresničenih hrepenenjih in večnih iskanjih smisla. Z besedami režiserja Petra Petkovška je vstop v svet Gospe Dalloway vstop v kompleksne, večplastne, včasih kontradiktorne, vsekakor pa nenehno spreminjajoče se odnose človeka samega seboj. V svojo družbeno in bivalno okolico z veliko sodobnimi in zgodovinskimi dogodki, z napredkom in nazadnjaštvom sveta. Skoraj da 100 let star roman je nenavadno sodoben. Usporednice globalnih katastrof, vojne, pandemije in njihovih težkih posledic se dopolnjujejo s temami osamljenosti, vsem neizbežnega staranja in občutka nezmožnosti procesiranja vseh hiperdogodkov okoli nas. Besedilo nas tako vsakič znova sooča z udajanjem človeški naravi, ki lahko znotraj še tako svetovne krize najde trenutke nečimrnosti, radodarnosti, samozaverovanosti, veselje, zavisti, pomilovanja, ter zrenja v male in velike singularnosti. Priredba psihološke in sociološke študije posledic vojne bo na odru zaživela predvidoma 10. marca. Program Male drame bomo zaključili z uprizoritvijo drame Še vedno Alice, ki je bila leta 2014 prilita v pretresljiv film, s katerim si je Julianne Moore, ki je upodobila naslov junakinjo, priborila Oskarja. Pogled v notranjo pokrajino znanstvenice, ki jo na vrhuncu kariere prizadene Alzheimerjeva bolezen, bo režiral Matjaž Zupančič. Prosim. Ameriška nevroznanstvenica Lisa Genova je leta 2007 objavila roman, v katerem je popisala, kako je pojav zgodnje Alzheimerjeve bolezni spremenil življenje lingvistke Alice Holland, ugledne univerzitetne profesorice na oddelku za kognitivno nevroznanost, ki je bila pri svojih 50-ih na vrhuncu znanstvene kariere. Ko je začela pozabljati besede in se izgubljati na vsakdanjih poteh, se je začelo tudi njeno dolgo potovanje v neznano. Leta 2013 je režiserka in igralka Christine Mary Danforth priredila roman za oder. Oprla se je na stično točko med naravo bolezni in gledališko uprizoritvijo. Če bolnik z Alzheimerjevo boleznijo pozablja svojo preteklost in izgublja sposobnost za predstave o prihodnosti, mu ostane izolirano in zato toliko intenzivnejše doživljanje sedanjega trenutka. To pa je podobno človeškemu spremljanju gledališke predstave. Z uvedbo dramskega lika, ki pooseblja Alice-ino notranjost, je v napeto in pretresljivo zgodbo dodala nov, večkrat celo humoren pogled, predvsem pa razprla intimno krajino dramske junakinje. Besedilo spremlja stopnjevanje bolezni in ob težkih preizkušnjah Alice in njenih najbližjih govori tudi o tem, da se življenje nadaljuje in da ni v njem nič samoumevno. Ob soočenju z neznanjem smo vsi krhki in ranljivi, obenem pa bolj dojemljivi za nova, marsikdaj presenetljiva spoznanja. Premiera bo predvidoma 14. aprila 2023. Poleg našega glavnega programa imamo še tri projekte, ki bodo nastali na drugih platformah. Najprej so to Žene v testu, v okviru platforme Čakajoč Supermana,
ki bomo prizorili oktobra, avtorski projekt študentke AGRFT Žive Bizovičar. Njen projekt izhaja iz ugotovitve, da smo Slovenci narod brez mitov, ki poskuša odsotnost mitov nadomestiti z ljudsko glasbo in pripovedkami. Projekt bo soustvarila ekipa ustvarjalcev najmlajše generacije. Prosim. Avtorski projekt Žene v testu je po besedah režiserke Žive Bizovičar odločitev, da ljudskega izročila nočemo pozabiti, temveč si ga želimo približati, zgraditi most med preteklostjo in sedanjostjo in morda predstaviti naše videnje prihodnosti. Slovenske ljudske balade, ki jih bomo uprizarjali, so nastale v drugem času, pretežno v času, ki je tekel drugače. Tako je potek človekovega časa, ki sledi naravi, njenim rojstvu, rasti, plodnosti in umiranju, postavil tudi dogajalni okvir predstave. Ciklični čas narave in štirih letnih časov, ki jih ponazarjamo štiri igralke, se spoji s cikličnim časom človeka in družbe, ki udružijo običaji, pesmi, plesi in pripovedke. Življenje je leto, je dan. Le tako lahko čas zravnamo, le tako ga lahko spremenimo v linearni čas, v tekoči trak, na katerem tečemo danes, v tekoči trak, ki teče vedno hitreje. Ljudske pesmi, zakletve in običaji nosijo auro mitičnega, naravnega, arhaičnega, kot bi prenašali pradavno silo. To so tudi lastnosti, ki naj bi jih v tradicionalni družbi predstavljala ženska. Ta naj bi bila njena dodana vrednost in središčna vrlina nasproti razumni naravi moškega, usmerjenega k razvoju. A na videzne naravnosti teh zakonitosti ne gre jemati kot samoumevno. Morda pa izročila ne smemo brati kot zaključeno zgodbo, temveč ga je smiselno razvijati naprej. Kaj sledi pesmi mrtvemu otroku? Pesmi dekleta prisiljenega v poroko? Se s tekom časa spremeni zgolj vsebina ali tudi sama zvočnost? Je središče ljudske pesmi danes še vedno lepo zveneča terca? In konec koncev, je ljudska pesem to sploh kdaj bila? Premiera bo predvidoma 7. oktobra. V okviru platforme Drama Laboratorij bo nastal čisto poseben projekt z naslovom Polenta, po ideji članice ansambla Eve Jesenovec, ki bo v njem tudi nastopila, a je danes ni tukaj, ker je že v Klužu. Ta projekt je poseben zato, ker ne bo uprizorjen v prostorih drame, pač pa v trgovini Maxi Market. Režirala ga bo režiserka najmlajše generacije Mojca Madon. Prosim za video predstavitev projekta. Leto 2020 je bilo za svet gledališča prelomno. Vse se je ustavilo in javni prostor je čez noč začel izginjati. Gledališke stavbe so se zaprle, obenem pa se je gledališče preselilo v zunanji svet. V vsakdanjem življenju smo začeli igrati vloge in spremljati dramske situacije, ki jih prej nismo poznali. Zanima nas vdor gledališke umetnosti v prostor, kjer je ne pričakujemo. Da dogodek izzove na ključne gledalce in se ti nehote znajdejo v prostoru umetnosti. Zaradi te predpostavke bomo dogajanje prestavili v živilsko trgovino. Kraj srečanja brez upisane želje po dogodku, po medsebojnem stiku. Kot vstopna točka v naš razmislek nam bo služil roman Aglaje veteranji, zakaj se otrok v polenti kuha. V prevodu Kristine Jurkovič. V njem spoznamo deklico, ki si v nemogočih okoliščinah želi le tega, da bi bila artistka, igralka. V procesu se želimo spopasti z dogodkom kot obliko, ki je odprta do te mere, da se izmuzne konvencijam gledališkega dispozitiva, kjer so vloge nastopajočih in gledalcem jasno razmejene in kjer je vzpostavljen oder kot prostor fikcije. Pritegnili so nas konceptualni happeningi, ki udeležencem odpirajo drugačen pogled na že znani, večkrat prehojeni prostor. In upamo trditi, da je avtorski projekt Polenta v okviru Drama Laboratorija nekaj svežega in inovativnega v našem okolju. Polenta bo v Maxi Marketu skuhana jeseni 2022. Sedi pa zadnji projekt Alica ali nekaj solilogov o neznosnosti časa. To je projekt, ki smo ga bili iz letošnje sezone prisiljeni zaradi koronskih zapletov prestaviti v naslednjo sezono.
To je uprizoritev, ki bo hkrati magistrska naloga režiserja Luke Marcena. V predstavi bo zaigrala igralka Tina Vrbnjak, premiero pa bo imela torej na mesto konec letošnjega maja, kot je bilo predvideno, šele začetku maja drugo leto. Prosim za video predstavitev. Aličin vratolomni padec v zajčjo luknjo in neskončno padanje, po katerem se znajde v čudežni deželi, se zgodi zaradi njenega občutenja resničnega zunanjega sveta. Sveta, ki Alico neizmerno dolgočasi in utesnjuje. Aličin skok v zajčjo luknjo je pravzaprav beg pred okostenelostjo družbe, beg pred dolgočasjem in statičnostjo, v domišljijo, avanturo in razburljivost. Skozi to potovanje pa čudežna dežela Alici zastavlja predvsem ključno vprašanje o njeni identiteti, o tem, kdo in kaj pravzaprav je, kdo in kaj jo dela takšno in kje je meja njene identitete. Po njeni vrnitvi nazaj iz čudežne dežele so se z vprašanjem o tem, kdo je Alica in kaj pomeni, začeli ukvarjati tako rekoč vsi. A več, ko je novih interpretacij, manj si zna Alica odgovoriti na svoje vprašanje. In manj, ko zna Alica odgovoriti na svoje vprašanje, več vprašanj se pojavlja. In tako naprej v začaranem krogu. Kako lahko ustavi to večno negotovost in končno ugotovi, kdo je? Ali kot je mačka Režalka že enkrat odgovorila na vprašanje, po kateri poti naj gre, to je precej odvisno od tega, kam hočeš priti. Kot rečeno, premiera bo maja naslednje leto. S tem smo, dragi gostje, zaključili pregled in predstavitev uprizoritev na naših odrih. Dovolite pa, da izkoristimo to priložnost, da vam predstavimo še nekatere druge elemente našega programa, na katere bi radi posebej opozorili. Eno so seveda naš raznolik pedagoški program, ki bo potekal skozi celo leto, in pa projekti v okviru naše dramine knjižnice, kjer bomo tudi predstavili nekaj novih projektov. Radi bi pa opozorili še na dve posebne novosti, ki boste v naslednjem letu spet zaživeli. In sicer eno je tako imenovan program Ars in Drama, ki bo nadomestil drama akustika. To je projekt, ki ga bomo skupaj z tretjim programom Radija Slovenije predstavljali večere glasbe. V sezoni 2022-2023 bo predvidoma 4 takih večerov, kjer bomo skupaj z Arsom, s programom Ars, ponudili večere vrhunskega džeza, šansonov in glasbe, ki je tako ali drugače povezana z gledališčem. Datumi za leto 2022 so že znani, to boste 2 nedelji, in sicer 9. oktober in 20. november, za leto 2023 pa pač datumi še niso določeni. Druga novost, na katero bi radi opozorili, je to, da bomo v drami razpisali natečaj za izvirno slovensko dramsko besedilo, s katerim želimo slovenske avtorje spodbuditi k pisanju dram. In te drame bi potem uprizorili na našem odru. Za konec bi mogoče rada samo še poudarila nekatere novosti v naših abonmajski ponudbi. Verjetno ste sami opazili, da smo spet organizirali abonmaje po dnevih, kar mislim, da je večina sprejela z veseljem. Vseeno bi pa radi tudi na tem mestu že vnaprej se opravičili, če nam kdaj to ne bo uspelo, pač se držati teh dni, zato ker se veste, da so stvari nepredvidljive in če bojo mogoče spet kakšni ukrepi ali pa kakšne neljube pač okoliščine, prosimo vnaprej, da to sprejmete z razumevanjem. Radi bi vam povedali tudi, da smo dodali nekaj novih abonmajev, s katerimi bi radi še posebej popestrili našo ponudbo. In sicer to sta abonma plus na velikem odru in abonma mala drama plus v mali drami. Ta dva abonmaja bosta nudila pogovore z ustvarjalci po predstavi. In namenjena sta vsem tistim gledališkim abonentom, ki se želijo seznaniti z ozadjem in pa s kontekstom vsake uprizoritve. V novi sezoni ne bo več abonmaja predpremjera, pač pa bo spet uveden abonma repriza, kar pomeni prva ponovitev po premjeri. Dovolite pa, da na koncu opozorim še na tiste, ki se jih na odru ne vidi, ampak brez katerih predstav ne bi bilo. Žal tudi ti niso vsi prisotni, se morajo trenutno že pripravljati pogoje za naše gostovanje na Borštnikovem srečanju. To je namreč naša tehnična ekipa, ki je v teh nehvaležnih časih še posebej pripomogla k uspešni izvedbi našega programa. Zato smo se odločili, da jih bomo podelili posebno priznanje.
priznanje enote Združenja dramskih umetnikov Slovenije SNG Drama Ljubljana. Na oder vabim tehničnega vodjo Ljubljanske drame Alena Franka in prosim predstavnico Združenja dramskih umetnikov Slovenije SNG Drama Ivo Babič, da priznanje podeli. Tehniki, to mi je ogromno čast in veselje, da lahko predam tole priznanje. Zdaj bo pa Nina Ivanišin prebrala obrazložitev, kjer bomo zajeli samo delček tega, za kar smo hvaležni. Enota ZDUS-a Ljubljanske drame z velikim ponosom ponovno podeljuje svoje priznanje za vrhunske dosežke na področju gledališke umetnosti. Tokrat gre priznanje v roke celotnemu tehničnemu sektorju SNG Drama Ljubljana pod trenutnim vodstvom Alena Franka. Vsaka gledališka uprizoritev se začne z veliko idejo, a naj ta ideja še tako umetniško presežna, brez odrske uresničitve ne služi svojemu namenu. Da se uprizoritve, v kakršnih lahko uživamo na odru Ljubljanske drame, sploh zgodijo, je odgovoren tehnični sektor SNG Drama Ljubljana. Kadar gledalec iz bodi si strokovnega, bodi si laičnega občinstva govori o uspehih Ljubljanske drame, zasluge največkrat pripisuje umetniškemu delu zaposlenih. Seveda, najvidnejše gledališko delo je delo igralke oziroma igralca in delo režiserke oziroma režiserja. Le malo pozornosti pa je posvečene nevidnemu delu, za katero ironično velja, da bolj ko je neopazno, kvalitetneje je opravljeno. Zato je pri pripisovanju zaslug, pri podeljevanju priznanj in nagrad ter ne nazadnje tudi pri neformalnih zahvalah največkrat spregledano. Delo tehnične ekipe omogoča, da je vsaka predstava sploh videna, slišana, doživeta. In vsaka gledališka predstava, kakršne lahko gledamo v drami, njen uspeh ali neuspeh, je v rokah spretnosti, strokovnosti, potrpežljivosti in predanosti tehničnih delavcev. Torej je vsaka igralska nagrada, vsaka režijska nagrada, vsak Grand Prix številnih festivalov v Sloveniji ali v tujini tudi nagrada ljudem, ki so omogočili, da se je umetnost lahko zgodila v taki popolnosti, da je zaslužila nagrado. Zato je nujno, da se znotraj skupinskega dela in truda, ki je gledališče, izpostavi, poudari, nagradi in pohvali tudi delo posameznikov oziroma v tem primeru delo kolektiva posameznikov. Če se ozremo na produkcijo preteklih dveh sezon, predvsem sezone 2020-21, ki so jo vladni protikoronski ukrepi skoraj popolnoma onemogočili, lahko zlahka ugotovimo, da brez tehničnega znanja, pridobljenega v zelo kratkem času, marsikdaj tako rekoč sproti, vsebine, ki jih je drama ustvarjala, ne bi mogle do osamljenih v domove zaprtih gledalcev. Pa tudi predstave odigrane v živo nikakor ne bi mogle blesteti v vsej svoji polnosti in izjemnosti, če ne bi bilo za umetniškim delom predstave stal tako stabilen tehnični steber. In kar je najbolj navdihujoče, videti je, da tehničnemu sektorju zahtevne odrske inscenacije predstavljajo le izzive, skozi katere se mojstrijo in s tem obetajo še boljši gledališki jutri. Sam pa kratki stavko. Najprej bi se rad omenil tehničnega dela SNG Drame Ljubljana zahvalil Združenju za to priznanje. Veseli nas, da lahko vse ustvarjamo z vrhunskimi ustvarjalci in da je naš doprinos opažen. Predvsem pa me veseli profesionalne odnose zaposlenih v tehničnem sektorju in vsakodnevno s svojim odnosom, prilagodljivostjo in profesionalnostjo kaže pripadnost tej ustanovi. Zato jim ob tem dogodku čestitam in se veselim naslednjih sezon. Obenem pa še poseben pozdrav ekipi, ki v tem trenutku pripravlja vse potrebno za izvedbo požigov in učinke na boljših presrečanjih. Dragi gosti, s tem smo se zelo, zelo približali zaključku današnjega druženja.
Veseli smo, da smo lahko z vami podelili pravzaprav našo interno slovesnost ob tej podelitvi, ampak smo imeli občutek, da je nujno, da jo podelimo z vami, zato ker mislim, da je to priznanje tako, da se mora za njega vedeti. Skratka, predstavili smo vam naš program, upamo, da smo vas z njim pritegnili, da ste tako kot mi veseli, da se v novo sezono podajamo z pač, novim zaletom, z novim optimizmom, da upamo, da bojo ukrepi oziroma da ne bojo časi naklonjeni. Želimo, da bi se skupaj z nami družili tukaj v naši dvorani in da bi se veselili tega, da lahko ob vsaki predstavi posebej vstopite v dialog s časom, ki ga živimo in do njega zavzamete stališče. Hvala vsem za obisk.